Spoštovane državljanke in državljani, nocoj vas nagovarjam z iskreno vedrino in optimizmom. V prihodnjem letu bomo premagali bolezen, ki je tako globoko in grenko zaznamovala to, ki mu končno zdaj odštevamo zadnje ure. Zato nas polne upanja močno prevzema neomajna odločnost. Zmagali bomo in okrevali. Koronavirus boste premagali znanost in človečnost. Globoko smo hvaležni znanstvenikom in neskončno občudujemo prevlado plemenitih človeških vrlin. Kljub temu je vsakdo med nami v tem letu občutil izgubo. Nekateri so izgubili svojce, najbližje. Z njimi iskreno sočustvujemo. Žalost in strah sta premagovala dobrota in pogum. Nikoli, nikoli ne bomo pozabili na tiste med vami, ki se borite v prvih vrstah. Zavedno boste naši srčni heroji. A tudi okrevanje bo zelo zahtevno in odgovorno delo. Reševati bo treba vse, od gospodarskih težav do socialnih stisk ljudi in do podnebnih sprememb. Vsestransko okrevanje ne pomeni, da se nujno vrnemo k staremu. Temveč je tudi velika priložnost, da stremimo k novemu, boljšemu, bolj vzdržnemu in bolj pravičnemu svetu. To bi lahko bil zelo ustvarjalen čas. Veselimo se ga. To leto je posebej preizkušalo našo človeško potrpežljivost. Bodimo še naprej strpni in sočutni. Slovenci imamo toliko razlogov, da med sabo najdemo navdih. Tudi v najtežjih trenutkih nas lahko navdušujejo športni, znanstveni in vsi drugi svetovni podvigi naših junakov ter seveda neverjetna solidarnost naših ljudi. Končno vidimo ciljno črto. Skupaj gremo proti njej, skupaj jo bomo prestopili, nikogar ne bomo pustili zadaj. Morda bomo morali prav proti koncu dati od sebe še zadnje moči. A naposled bomo uspeli. Za nič na svetu se ne smemo vdati malodušju. Dajmo najboljše od sebe. Bodimo prizanesljivi. Pazimo drug na drugega. Spodbujajmo se. Skupaj bomo zmagali in na novo okrevali. Srečno Slovenija!